nekako se bi združil veliko ženskam in nekako sem našel stik s... In so, to je vredno pomagalo, ampak jaz se ne domišljam, da poznam, da poznam žensko dušo tako, kot če bi bil ženska. Je sicer me ena deklica nedolgo tega vprašala na šoli, da je zanima, kako je biti ženska, ne? Da zdaj, kako je biti ženska. Potem sem se pa zelo hitro začel braniti, da jaz imam povsem